upoštevati načelo nediskriminacije v projektih. So razmišljali udeleženci in organizatorji posveta CIRV točke v sodelovanju z Movitom, nacionalno agencijo programa EU na področju mladine. Na posvetu so se osredotočili na vključevanje slepih in slabovidnih, gluhih in naglušnih ter gibalno oviranih posameznikov, ki so spregovorili o tem, kakšno diskriminacijo doživljajo v vsakdanjem življenju. Imam enake možnosti, kakor jih imajo vsi ostali, in da lahko na vsaj približno enak način doživljam vsak dan in uspešno v njem tudi funkcioniram. Se mi zdi zelo splošni izraz načelo nediskriminacije, ki pa zajema v bistvu to res mojo lastno izkušnjo. Ko govorimo prav o načelu nediskriminacije, da lahko v bistvu naslavljam neke izzive v samem izvajanju aktivnosti, v mreženju, v tem, da dejansko delamo družbo bolj vključujočo, no? Da ni to nekaj samo na papirju. Vidim v tem, da je tle ogromnega neznanja in dejansko je potrebno izobraževati vse, tako uporabnike, kot tiste posredno delajo z nami in konec koncev tudi izvajalce. To je bistven problem. Mislim, da gre zadeva na boljše. Mislim, da diskriminacija je pač beseda, ki jo jaz ne bi se z njo ukvarjal. Jaz bi dejansko rekel, naredimo prijazen prostor za vse in poskrbimo en za drugega, predvsem se pogovarjamo. Načelo enakosti določa, da moramo biti vsi, ne glede na osebne okoliščine, deležni enake obravnave. To pa ne pomeni, da moramo z vsemi delati enako, ampak da imamo vsi enake možnosti, da smo vsi enakopravni pred zakonom. V Sloveniji imamo 2 samostojna državna organa, ki nas varujeta pred diskriminacijo. Varuha človekovih pravic in zagovornika načela enakosti. Prvi skrbi za cel spekter človekovih pravic in je odgovoren le v primerih, ko je država kršitelj. Drugi pa skrbi samo za eno od človekovih pravic, pravico do nediskriminacije, in sicer tudi v primerih, ko je kršitelj zasebnik ali podjetje. Jaz bom tle precej kritična sama do sebe, pa bom priznala, da mogoče še 2 leti nazaj se nisem toliko zavedala, kako so mogoče tudi neki projekti, ki sem jih jaz razvijala, jaz izvajala, v bistvu bili izključujoči v sami zasnovi že. Da nismo razmišljali široko, da nismo razmišljali, kako vsem ponuditi neke rezultate. In kar se tiče programov, projektov, če gremo čisto na to evropsko raven projektov, se mi zdi ravno to nediskriminacija, da v projektih damo možnost vsem, da so vključeni, da imajo možnost, da sodelujejo, povejo svoje mnenje in na koncu, da so slišani. Se mi zdi, da je zelo pomembno, da vse te projekte zasnujemo in že razmišljamo od začetka o njih tako, da bodo čisto vsi prebivalci, da bodo vsi državljani slišani in upoštevani. Ko pomislimo na vključevanje ranljivih skupin, je potrebno pomisliti na fizično dostopnost, kot je velikost dvigal, možnost klančin in ustrezni toaletni prostori, na senzorno dostopnost, kot je možnost tolmačev in slušnih zank, ter na informacijsko dostopnost, kot je ustvarjanje materialov v lahkem branju, standardna dostopnost spletnih strani in možnost brajce. Že sam izraz aktivna participacija zelo močan. Čutim neko odgovornost, da mi je ta moja osebna okoliščina dala tudi neko odgovornost, da predvsem v trenutni družbi, ker pač stvari še ne delujejo in niso okej, opozarjam na to, izpostavljam in se dejansko zelo aktiviram za to, da neko stvar spremenim. Se pravi, čisto konkretno lahko govorimo o tem, da
Ja, ko pridem v trgovine in ker ni klančina in če imam možnost, da z nekom govorim o tem, lahko rečem, da je tu potrebno recimo spremeniti oziroma narediti dostop. Na nekem širšem področju pa s tem, da se vključujem, da dejansko lahko izvajam neke tudi svoje čisto osebne interese, se mi zdi, da tudi na ta način opozarjam in kažem na to, da se marsikatera stvar da. Ob porastu digitalizacije se vse pogosteje pojavlja zahteva po prilagoditvah digitalnih vsebin za ranljive skupine. Pogosto pa težko prepoznamo diskriminacijo ali se sploh ne zavedamo, da gre za diskriminacijo. Včasih jo zamenjamo za nevednost. Vabim vas, da si vzamete trenutek za razmislek o tem, ali v svojem okolju prepoznate diskriminacijo in če da, kako ukrepate. Vaša dejanja lahko marsikaj spremenijo.